Peter, ti si starosta novinarjev v Škofji Loki, začevši že, se to boš ti potem sam povedal, že pred 50-imi, skoraj 60-imi leti in veš ogromno o tem loškem športu, tako da bi dal kar jaz besedo tebi. Povej, no, kdaj si začel se ukvarjati z novinarstvom? Jaz sem začel pisati za razne te medije, ko sem prišel od vojakih, od vojakov. Prišel sem 61. leta in pol nisem ravno kuj na začetku začel pisati, ker tam mislim pa, da 62. leta sem prišel v klub. No, v klub me je povabil Špengljarjev Francel, Šifrar Franc. In takrat smo se zmenili, da bi jaz pošilil v medije rezultate s tekma. Smučarski klub imel kar sorazmerno dost tekem. In potem sem pa jaz se zmenil s tem redakcijam še za druge športe, ne sam za smučarijo. Da sem pokrival tudi košarko, rokomet, še malo bolj eksotične, dviganje uteži, pa mora biti še kakšno strelstvo. Da sem praktično pokrival vse dogodke športne na Loškem in pa Sevško dolino. Polanska dolina ni imela razum, v Žireh so imeli nekaj športa. Tako da sem hodil tudi v Sevca, ker Sevca so bile takrat v Republiški ligi za rokomet, so bile čist pri vrhu, ampak meni se zdi, so bile celo prvakinje, da so bile pred Slovanom. Meni Slovanom so se skozi dajali, da je ali Slovan ali pa Sevca. Tako da sem te športe pokrival, s smučarskim klubom sem pa hodil na vse tekme, ki smo jih imeli, nekaj jih je bilo na starem vrhu, pozneje smo začeli organizirati tudi tekme za gradbince na Voglu, pa še za kakšna druga podjetja in tako, da smo na Voglu velikokrat bili smo organizirali tekme. Smo tekme tudi razna prvenstva, predvsem mislim, da smo se za mlade usmerili. Ker smo imeli tudi prvo državno pionirsko prvenstvo v smučarskih skokih, v smučarskih tekih in alpskih disciplinah. Ja, to je predhodnica pokala Loka. Ja, to je bilo še prej. Tako da sem praktičen pokrival vse športe, ki so se dogajali na tem našem koncu. In spoznal sem pa zelo veliko športnikov, tako da ravno zdaj, pred kakšnim mesecem, sva se srečala na Rantušak, sem videl Aljoša Žorga, ki je igral košarko, takrat, ki je Loka bila v isti ligi kot Olimpija. Ne, Tivoli je bil v isti ligi. Tivoli, ja. Ne, ampak jaz vem, ki je Žorga igral tukaj v Lok in ga je ta moj sorodnik Bička, Janez Pokorn, ga je toliko vrtil, moj toliko žog pobral, da je trener Žorga vzel ven, rekel pa, ne moreš se ti takle norca delati. In tako, da sva se srečala gor in je rekel, Žorga je rekel, jaz rad grem takole malo v naravo, sem sed tistih sestankov pa tega je rekel, no, in da je iskal, ki so te Rantoše in so mu pol povedali, sem rekel, bom vam jaz še povedal še za kakšne druge take stojišča, ker so fajn motivi. Ampak to je tako malo za zraven. Tako da spoznal sem dost športnikov, pa tudi funkcionarjev, med drugim je bil tudi Miloš Rutar, ki je bil zmeri zraven pri teh dražbuških tekmovanjah in ker je on je bil v Užicah, je služboval kot oficir, je poznal tist konc okrog Zlatibora
In sem jaz povedal, da sem jaz v Arilju bil 4 leta izseljen med vojsko, tako bi ti kdaj rad šel dol. In sem rekel, seveda bi rad. In je, pol je naredil tako, da sem jaz bil vodja slovenske reprezentance v biatlonu pa za teh patruljnih tekih, ki je takrat je bil Marko Gracer, ki je zdaj pri smučarski zvezi je eden vodilnih teh funkcionarjev, ne, sploh pa za biatlon. No, tako da Marko Gracer je bil takrat je bil tekmovalec, jaz sem bil pa kot vodja tekmovanja, smo bili na Zlatiboru, prima, tam so pa res zorganizirali tudi modno revijo, pa ne vem kaj vse. Ne. Tam tekme so bili pa na Murtenici, malo ven, no, precej delič stran in so nas gor pol pelali. Tako da to je to. Sem pa za katere tudi medije te nisem vprašal, si pa delal? Jaz sem v glavnem začel po letu, takrat je še polet izhajal, pa Delo, pa Športske novosti, pa Ljubljanski dnevnik. Za Gorenjski glas so pa njihovi novinarji, ne, predvsem je bil to, to bil pa Nenad Antonič, pa še, no, zdaj se ne spomnim, ampak mora biti. Tako da so za Gorenjski glas sem tudi dajal, kadar njih ni bilo. Tako da sem pokrival vse te časopise, da je javnost bila kar dobro seznanjena z našim športnim dogajanjem. Sem pa tudi enkrat, da pa ne vem, na kakšen način so mene predlagali ali pa da so mi dali možnost, da sem jaz pelil na slovenski veleslalom v Oberiberg v Švico Jožeta Kuralta, Franceta Komaca iz Tržiča pa Uroša Mencingerja. Ne, sem jih pelil z mojo 101, ko smo šli gor, smo imeli tekmo in so bili, res naši so bili to boljš tam. Ne. Tako da večkrat sem tudi mislil, da bom šel nakdaj na kakšno to tekmo za otroke, a ne, predvsem me je zanimal žički pa vratna, ampak nisem manjkal to dosegel. Zdaj je pa itak, ne potujem več, ker zaradi zdravja ne gre to skupaj. Tako da časopise. Ja, kurate, no, tole, pa si zdaj rekel, da si jih v Švico pelil, ne. A niste enkrat pelo tudi njega pa Požarja? Meni se enkrat eno zgodbo povedal, kako ga je on v nič dajal. A ja, to je bil pa Uroš Mencingar. A je bil Mencingar to? Mencingar je začel, ko smo se pelali, pa je, meni se zdi, da ga je nekaj iz matematike, ali v logaritmih, ga je sprašal, rekel, kva ti mene to sprašuješ, kveš, da jaz tega ne znam. In rekel pa ne me, ne se z menoj norca delati. In sem jih pol mogel kar mal meriti, ne, sem tak, drugač so bili kolegi, ne, ampak vem pa, da so Jožeta mal zaradi tega, ki je bil mal manj razgledan, ampak po svoje je pa bil zelo tak, je bil pošten, a ne, ni bil zahrbten ali pa kaj taga pa, da bi kaj jaz vem, hotel na kakšen tak mal bolj sumljiv način prideti do rezultatov ali pa kaj takega. Mogo se boriti, ne, in tudi Drgač, ki je bil zelo tak živahen, vem, mi je prav, ki je imel krosarco, ne, in se je vozil tam po Sorškemu polu, pa tam po Svetem duhu in so ga ljudje mal po stran gledali in so naštimali tega Zvoneta Polcaja, da ga je šel loviti, ne. In, no, njega ni bilo težko naštimati. Ja, in tam je Zvone, da je tudi z motorjem, a ne, je rekel, no, moram ga jaz to jeti, ne, ker je že toliko dober. Tako da, polk smo pa imeli v Kranj zgor eno tekmo, ne vem, ena je nekje odpadla, pa smo mi imeli tekmo in je Jože tudi tekmoval, pa je bil kar dost dober in je tole zavarovanje pa imel tudi ta Zvone in je prišel k njemu, rekel, Jože, zdaj pa te nam več preganil, zdaj pa ti je toliko dober, da te jaz spoštujem, a ne, tako da
so razne te drobne zgodbe, ki jih imam v spominu, ki sem jih doživljal na raznih teh mojih športnih ali tekmovanjih ali pa drugih dogodkih. Ena od teh je tudi, ko sva z Gašparjem pa z Masterlem smo hodili na kongrese za smučišča v Innsbruck, pa smo pa vse te olimpijska prizorišča pogledali, pa Črkov ali pa Pol, Eagles pa kaj jaz vem, pa Seefeld, kjer so komplet vse te prostore za vse olimpijske discipline. In se spomnim, da smo enkrat je, to bo pa Gašpar Bežihar povedal, ne, tako smo bili v Meierhofen, smo bili v Seldnu gor na vrh, smo šli pol na zaključku v Meierhofen in je tam smo pol večerjali, a ne, Gašpar je imel šnopc, pa to pa so pa vsi hodili k nam. A ne, in so, smo bili zelo simpatični, ne, tako da so vsi vedeli za nas, pa je tudi en Kitajec je prišel v Gašparju, a ne, ki je imel značke in ga, značke, pa je pa mu dal značko, pa je on rekel šen. Pa je Gašpar mislil, da če še eno, a ne, pa mu je pa dal še eno, je rekel šen, šen. No, in pol, pa je rekel, ja, pa kaj zdaj to, a ne, enega prašal, ne, po angliški, rekel, šen pomeni po kitajsko hvala, a ne, in je hvala, pa šen, šen je hvala lepa, a ne, pa, no, pol pa, tam je pa oficialna muska špilala med večerjo in, ko so oni pospravili inštrumente, je pa Gašpar rekel temole, tele se ne spomnim imena, ki je bil organizator, smo tudi bili z njim zelo dobrih odnosih smo. Je rekel, a bi lahko tale naš šel na orglice zašpilati gor na mikrofona, ne? Je rekel, seveda. In potem sem pa jaz šel gor, pa sem zašpilil na orglice in on mu ansambo sploh niso nič ploskal, ko sem pa jaz zašpilil, so pa vsi tako ploskali, je pa bilo to fajno, ne, to so takele drobne stvari, ne, tako da, vseh tega je še dosta. No, ampak Peter, te si predvsem bil, poleg novinarstva, tudi fotograf, ne, tukaj si tudi naredil velike, dobil nagrade, ampak tudi malo povezaj okrog te, kako si se s fotografijo noter zdaj, začel, pa sem. Zdaj, jaz sem skozi imel aparate take, toliko, da sem lahko slikal. Nikoli niso bili kakšno posebno dragi, tudi zdaj nimam. A ne? In sem pa zmeraj fotografiral vse te naše prireditve, ki smo jih imeli, smučarske, smo za vsako tekmo, smo pol naredili, sem jaz dal hakic narediti ta male slike, 6x9 približno, in pol jih je pa Gašpar nalepil na en tak karton. Tako smo imeli stenčas, ta prvi je bil na un stran, ki je zdaj kino, pol pozneje je bil pa na drugo stran, ki je kino imel reklame, a ne, svoje reklamne plakate. Tako da smo mi imeli, za vsako tekmo smo imeli reportažo narejeno in tega je bilo veliko. Sam zdaj pa, kolikor jaz vem, je tega precej propadlo, ne. Nekateri so svoje slike, ki so gor, so jih potrgali stran, nekatere so, jih je vlaga ali kaj, jaz res ne vem. Baje pa ni to kompletno tak, kad je bilo. Drugače imam pa jaz ulik tudi diapozitivov, pa negativov, ker nisem jaz vseh slik naredil, a ne, če sem jaz naredil, kaj jaz vem, 100 ali 100 posnetkov, smo jih enih 30, mora biti ena tretjina, ali pa tako da, je tega materiala še veliko, pa verjetno ne bo več zanimiv, ker se ljudi ne bojo gor poznali, ne, zdaj bi mora biti še kaj, če bi dal narediti ali pa poskenirali, ne vem, no, ampak še nekaj je.
Mi smo bili med prvimi, tudi ko smo na filmsk trak posneli naše tekme. Ne? In tam je Pavle Dobovšek je olik posnel, pa jaz sem, on je pol naredil montažo. Ne? Imaš ti še montažo tisto? Ja, to precej je prišlo stran. Delali smo na ta malo, tole 2x8. Ne? In tam precej pride stran, ne, ker ne moreš vsega uporabiti. Da, jaz sem imel eno tako zelo pocen kamero, Pentaka je bila ena vzhodna nemška, ampak je imela tako ostrino, kot ne vem kakšna profesionalna, ravno tako kot je zdaj. Zdaj so nektere kitajske kamere ali aparati, so čist pocen, pa se lahko primerjajo z najbolj dragimi, a ne po teh, sicer nimajo toliko tega dizajna, pa drugač tehnične lastnost, pa imajo, ker imajo, vsaj imeli so še steklene leče, ki so drugač, da je že precej plastični. To je Peter, to okrog... ti si bil tudi ustanovitelj tega fotografskega oziroma kluba Antona Žbe. Ja, ja. Jaz sem bil... Pa dobil tudi nagrad precej, još malo to, povedal. To je tudi taka zgodba, ki bi jo raj videl, da je drugačna. Ne? Jaz sem začel že tam okrog leta 70 pripravljati ustanovitev fotografskega kluba v Škofji Loki, zato ker sem bil v Ljubljani, sem bil v Paršoltu, pa pol nisem več dol na faks hodil, sem rekel, fajn bi bilo, da imamo mi tukaj tudi, ker jih je kar nekaj, ki se s tem ukvarjajo. Med drugimi je bil tudi Jurca, ta Jure Krajnik, ki je že tudi pokojnik, je bil košarkar, z njim sva skupaj vodila Gorenjsko košarkarsko ligo, vse od pionirčko do trhlih vej, mislim, do teh, do seniorjev. Ne? In sva vse lestvice, vsak teden je to bilo narejeno. Ne? Tako da se spomnim, je bil Jure Krajnik, pol sem naštival tudi tega doktorja Toneta Koširja, pa mar bi še koga, zvedel sem tudi za doktorja Petriča, takrat smo mi imeli že vse komplet, statut pa vse, tam že okoli leta 70, mar biti kakšen let česa. Ne. In so zmeraj, ko se je bilo treba na vse zadele prijaviti, so rekli, se nimate pogojev, se nimate prostora, pa to, ampak so druge stvari bile. Tako da smo pa poslali leta 71 pa 73 v Heidenheim v Nemčijo na eno svetovno razstavo in smo tam dobili diplomo, smo poslali Petrič, pa jaz, pa meni se zdi, da je bil Jurca tudi, pa če mislim, da celo Košir, a pa Mirko Polajner. Tako da smo tam dobili diplomo kot najboljši klub iz Jugoslavije. Ne? Ampak iz Jugoslavije smo bili sami mi, ni bilo nobenega. Ne? In zmeri je dobil najboljši klub iz tiste države in so kar napisali fotoklub Škofja Loka, čeprav takrat še nismo bili. Ne? Mi smo pol fotoklub ustanovili leta 1985, 5. novembra, to je zdaj en mesec, kar imamo 30-letnico, in takrat so pa stopili zraven, so bili pa glavni ustanovitelji, so bili dr. Petrič, pol je bil inženir Pavle Hafner, pol je bil zraven še, je bila Silva Brankova, ko so pa rekli, a ja, pa Tone Mlakar. Pa so rekli, ja, brez Petra pa mi ne moramo dober klub imeti. In so pol še mene poklicali, pa Janeza Tavčarja z spodnjega trga, pravzaprav iz starega dvora, ki je pol na spodnjem trgu bil že tudi pokojni. Tako da smo mi takrat ustanovili fotoklub. To je bil fotoklub Anton Ažbe. Zdaj jaz točno ne vem, kdo je predlagal ime Ažbe, ampak mislim, da je bil, a je bil Mlakar ali pa Hafner. Eden od teh dveh, ne? Potem smo rekli fotokino klub
Anton Ažbe, zato ker smo imeli tudi Pavle Hafner, je pa snemal s kamero, a ne? In smo rekli, bomo fotokinoklub. Pol čez nekaj let smo pa rekli, sej, za kamero pa ni dost naših interesentov in smo ven spustili tak, da je fotoklub Anton Ažbe. Smo pa med slovenskimi klubi na prvem mestu po mednarodnih teh razstavah pod pokroviteljstvom FIAP. Nobednih še ni imel toliko kot mi, čeprav da je zadnje leta ne delamo več takrat, smo takrat smo bili toliko zagnani. Imamo pa, je pa tudi posamezniki, smo dost bili tak ustvarjalni in smo pošiljali na razstave po vsem svetu, a ne tudi kaj sem na Japonsko, pa v Ameriko, pa vsem delen, glih nazadnje, letos sem jaz poslal, sem rekel, čem sem pa kaj še malo se testirati, koliko sem še dober, a ne, in sem poslal na Norveško. Zdaj pošlem kaj, kad še nisem, pa se mi zdi malo eksotično, ne, in tam je prireditelji na Norveškem so gor nad polarnim krogom in sem rekel, to bi pa bilo za mene in sem poslal gor in sem dobil dve nagrade. Ne? Tak da sem rekel, glik nisem še zaprečvaš. Tak da se mi zdi... No, kakšno priznanje si še dobil, kakšna taka pomembnejša? No? Jaz imam drugače, imam v državnem merilu, v slovenskem, imam vse, kar se lahko doseže. Ne? Imam naslov mojstra Fotografske zveze Slovenije in Puharjevo nagrado. To, kar je pa mednarodno, imam pa zdajle čist po novem, sem letos pol vsem še vložek me je Tomaž Lanišek, ki je zdaj tam v Knauf Isolation, je on že na dolgo let naš član, a ne rekel, Peter, daj pošli še vlogo za EFIAP-S, to se pravi ekscelenca mednarodne zveze s srebrnim znakom, a ne. Ker on imel pogoje, je zame pa tudi vedel in sem tudi spravil skupil. Prejšnje let je pa ta naslov dobil tudi Janez Podnar, ne? Ker Janez Podnar je pa prišel zraven, ki sem jaz imel za upokojence ali pa za Ljudsko univerzo tečaj. Je pa sem je rekel, kam greš? Sem rekel, gor grem v kasarno, bom imel tole. Je rekel, aj lahko jaz tudi, sem rekel, seveda. No, in je tudi prišel, pol je pa rekel se, jaz bom to za svoje veselje, jaz ne bom razstavljal. Ampak zdaj je pa on najbolj stal naš razstavljavc, ker to precej košta, ne, in vsi ne morajo. Ne, predvsem ne mladi, pa študentje, pa tudi drugi upokojenci, on ima pa te stvari malo bolj drugače urejene. Ne, In to lahko, ne, tako da zdaj imamo ta naslov mednarodni, razstavljavski, imamo trije v klubu, ne, Podnar, pa Lanišek, pa jaz. Imam pa jaz tudi naslov, ker par mednarodne zveze so bili mnenja, da sem veliko naredil za fotografijo, tudi v mednarodnem merilu in imam naslov častna ekscelenca mednarodne zveze, ki je to, da je edini v Sloveniji. In pa pred menoj je pa imel sam še Vlastjo Simončič. Bi bilo to. Ja, Peter, hvala lepa. Jaz sem sicer mislil, da bi se dotaknil še kakšnega druga športa. Druga športa, ti si predvsem delal smučarsko govoro. Ja, pa še to smo premalo, ne, ker ja. Jaz se spomnim, smo imeli tudi skoke, ne, ki so bili skoki v Vincarjah, ne, pol so bile razne te skakalnice, je tam v Čotov dolin so imeli, je ta Florjančičev Andrej, je tam skakal precej, pol je bila ena skakalnica, je bila tam, ki se razcep cesta, za Pevno pa za Crn grob. Tam je notar med gmajno bil nalet in jaz sem tudi šel skočiti. Sem padel, ampak mi ni bilo nič. Ne? In sem pa do smuč prišel tak, ki je ata šel drva žagat temu Mlakarju, ki je bil oče od tega Igorja Mlakarja. Starš, je, on starš. Je bil
maler, je bil pliskar. No, in je, ne vem, on je v to modile in jih je prinesel na moj Hržaga. A ta rekel pa, a lahko jaz tole za Petra vzamem. In sem jaz pol, so, zame so bile predolge, pa sem jih spredi odžagal, pa sem pol malo zakrvil, pa se ni dal. Sem pa imel ene smuče, ki jih je pa Potočnik oral to naredil, ene jesenove, take čist tanke pa kratke. To mislil v vincarjah skočiti, pa sem rekel, a ti misliš s takim smučam skočiti? Se se ušubal, a ne, pa koga, ta 25-meterska, ne, in je takrat je bil ta šnicl, ne, je bil gor, a ne, bil ena ta boljši. Sem rekel, neč pogrim, pa jaz dol, bom pa štamfor nazaj dol, a ne. Pa vem, ko v vincarjah so skakali ta Oto Giacomelli, pa Gašpar jih bolj poznal, pa Jure Pušar, pa Edo Vidovič, pa tle so bili še Križnar, je bil izrateč, pa ne vem, so bili taki dobri. Eden od teh skakalcev je bil pa zelo znan, dočan ta Štiglico, ne. Štiglic je bil znan potem, on je bil malo bolj tak frajar, ne, in je imel tak, najboljši stil je imel, ne. No, tam so pa skakali ta cela družina, Giacomelli iz Žirov, a ne, ta star, pa pol tale Oto, ki bil, tudi, je bil tekmovalc, pa pol poročevalc na televiziji. Pa, je tiskal te Oto fotre premagal, kakor vem. Zatek, da tega športa je vlog bilo velik, a ne. Pa v glavnem so bili odnosi med športniki, so bili skozi taki fajn, a ne, pri dvigalcih v teži se spomnim, sta bila dva brata Šmončka, ne, Kalana, a ne, sta bila zelo dobra pri te ta mali kategoriji, najlažja kategorija, pa dva bobnarja sta bila, tudi pol pri težki je bil pa Slavo Fojkar, pa en Janez Sušnik, pa še mora biti kateri. Tako da, tega jaz mislim, da glih vse se ne bo pozabil, ampak veliko pa bo šlo, ne, če ne bomo poskrbeli, da bi še s tistimi, ta drugimi imeli kakšne take razgovore. Ti si se tudi vidim tako pri dvigalcih, smučari si se z ljudmi družil, a ne spoprijateljil. Ti dvigalci so itak, te domačine, so se lepo pol z njimi pomenil, a ne, zmer, ja, ja, ne, teh sem, si omenil. Se sem jaz vse poznal. A ne, tudi tamle je bil tale Polanko, ki je imel, se navima, ima še tole Olivo. Ne, on je bil, mislim, da je bil balkanski prvak. Ali pa atletika, ki so bili tele zelo znani, Bernard Šraj, pa Martanca, ta Aci Hafner, pa tudi Govekar, ki je bil pol novinar pri Glasu. A ta je bil atlet tudi? Jo, on je. On, za njega so rekli, da on, da se ga ne da ustaviti. On je bil na dolge proge, je bil, imel tako kondicijo zgleda, da je imel z dihanjem ali pa s tem, da ni imel problemov in je bil zelo vztrajen. Ne, sam njega so pol, ga je zdravje, da je zapustil, a ne, pa še drugač, tako da je zdaj že tudi pokojni. Potem smo pa imeli Lidija Osovnikarjeva, je bila šprinterka pri Kranjskem klubu. Moj sin Peter je tudi bil šprinter, sam pol je pa enkrat je imel poškodbo noge, da je nehal. Potem pa so še nekateri, Homan Franceli bil. Pol je bil pri dvigalcih v teži, je bil tale Vine, Vine, ja. No, Malovrha, ne? Malovrha. Je bil pri Domžalah, ne? Je tekmoval. On je bil pa tak, ne? In on je bil pa tak, ki se je tudi rad tepo, ne? Tako, ne? Ampak dober, zdaj jaz ne vem, ki je pa sploh še živ, ne? Tako, zdaj smo mi že taka generacija, da tisti, ki so bili naš vrstniki, da jih že precej pobrali, ne? Zdaj počas bomo mi tudi prišli na vrsto, pa kaj jaz vem, moramo še kar ustrajati, da vzdržimo malo te kondicije,
telesne in mentalne, a ne tako, da To, ne vem, to zdaj da. Dobro povedal, ne, da je nekako zaključil že, da malo razmišlja že, kaj bo v bodoče, ampak jaz mislim, no, a bi ti še kaj red povedal, ali bi ne, lahko pa počela? Ne, jaz bi lahko še veliko povedal, pa ja. Zakaj bi, mislim, zdaj gre predvsem za to, da so tiste glavne stvari smo se dotaknili, ne, ja. Ker detajli jih je še popolhen. Ne. Jaz vem, ko smo hodili v Innsbruck na ta na te kongrese za smučišča, da je Gašper Polhun prospektu pa nesel in je pol tiste njihove izkušnje pa izsledke prinesel na naša smučišča, da smo mi imeli označena smučišča pa tudi drugač urejena že čist po najbolj modernih vzorih. Ne? In to ni bilo, da smo mi šli na izletke. Ne? Jaz sem si mogel sam plačati, ne vem, kako je bil s teboj. Master tudi za njega ni bilo problem, ker je z banko imel povezave. Jaz sem si pa v bistvu mogel sam plačevati in sva z Masterlom potovala, sva čez tole Dravsko dolino pa po Pustriško dolino sva toliko kozovcev najdla, da sva pol šele zvečer hotel iskala, ne, sva kozovce oba fotografirala. Pol je še druge stvari so tudi zanimive. Letenje z zmaji, a ne, je bil v Loki bil ustanovljen prvi zmajarski klub, Let. Ga je Janez Zakrajšek, ki je bil hišnik na občin, ga je ustanovil. Gor v Sorci je pa eden, ki je tudi en železnikar, Lotrič, meni se zdi, je naredil enega zmaja, ki je bil lesen, pa pol je imel platnine te tele in je šel letiti, tako da sva ga z Masterlom sva ga šla v Sorco slikati. Ali? Tako da, skozi sem nekaj imel, a ne, poj pa tudi zaradi tega, ki sem jaz imel preveč teh stvari, je moj standard od zadaj ostal, a ne, pa tudi doma žena prav, raj bi doma kaj naredil, da bi imel zrihtan, a ne, to je ja, Peter, no, najlepša hvala, ja. To je zelo zanimiv pogovor. Ja, ne? No, se mi bi lahko sedeli še par ure, ne? Mi bi lahko še cel dan sedeli. Hvala lepa. Ne, ni za kaj.